Ab die Sahne schraufst? Nee, kipa. Če jaz lahko odšraufam, ne. Stvar 104. To epizodo podpira bolha.com. Tudi ti iščeš starodobnika zase, avtomobile, motocikle, traktorje, terence in prikolice, najdeš na bolha.com. David Furlan Zikir. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj. Ljubljanska legenda, igralec, podjetnik, predvsem pa trenutno najbolj cool človek, ki ga jaz poznam, David Furlan Zikir. Ni neke panike. Jasno je, zakaj sem rekel, da si najbolj cool človek na svetu, ki ga jaz poznam. Kako zgledam, ja. Tili špagi. Ja, ja. Tudi zato, ampak še bolj važen mi je pa tale Mercedes. A, Mercedes. To je SL380, imam prav? Je. Dejva sem na hiter, koliko je to letnik? Tale je 84. Dej, a nam poveš kaj več, se pravi v Ameriki, iz Amerike se ga pripelo. A ga mnoh iz špage ven? Lahko. Tole sva z Gigio kupila. To je žena tvoja? Žena moja. A se ona je bila tudi že v stvari? Tudi, kje pa ni bila. Amerika. Na Floridi, kjer sva bila na poročnem potovanju. Se, to je poročno darilo? Ja, to sva kupila darilo sama sebe. Topo je še. Zgleda, kada je kabriolet, a je to kabriolet? Je. Imaš opcijo te trde strehe za pozim, v zadnji imaš pa zloženo še platneno streho. In to daš recimo maja v en kot in prakticiraš cel poletje platneno streho. Sam jaz nisem toliko fan, ker mi zgleda to ful boljš. Wow! A je to prvi Mercedes tvoj? Ne, delač od tega. Imel sem Mercedes tipa 115, 123, ene, 4, 126, 140 in zdaj za na koncu sem si v mislil pa 107. Kaj ti je najbolj všeč pri Mercedesih? Kako zgleda, kako ti zgledaš not, ne? Kako, ja, imič. Kaj pa drugega? Wow! O tem sem ti razlagal. Te pravi, če češ prijeti do platnene strehe, morata biti dva huda mandelca, kjer se odmontira tale. Z enim ključem, plok, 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 plok. Pa zagrabaš tlele in jo daš stran in to je to. Tukaj le noter, tle. V tem delu se skriva pa platnena streha in tole sam dvigneš in jo njo potegneš čez za poletje. Ker sem zanič objavil ta avto na Instagramu in je bil velika zvezda, senzacija, sem pošel gledati tudi ostale in vrhunsko zgleda tudi brez strehe. A ja, da sploh ni strehe? Ja, da sploh ni strehe. Pa valjda, sam ja. To pa, a veš, to pa zdaj, to se jaz edin ženo upam tako voziti, kaj zdaj sam ali pa še z enim frendom se brez strehe vozi. Kaj hočeš povedati? Da je malo hecen. Jeste mucke. Lahko ti povem, da je ta model 107, ki so ga začeli delati leta 71, prvi 8-valni v družini teh roadsterjev, ne? 8-valni pomeni, da ima 8 cilindrov. Lahko tudi, ja. Čaka, to je V8. To je V, je pa 8 cilindraž, ne? To je malo drugačen, ipak je evropsko zasnovan motor, ampak če ga vžgeva, pa mečkan pohodva po gasu, se bo čutil tistih 8. Zdaj, koliko pa žre tale makina? Veš kaj, to se ne meri v kilometrih, ampak na uro, kaj pri ladji. Čak, deva sem to, rekel si, to je evropsko zasnovan, se pravi, to je, kaj je drugače pri temu, ki je bil za Ameriko del, je bil še vedno v Evropi narejen? Zdaj ne vem, mislim, da so delali te avtomobile vse v Evropi za ameriško tržišče, da razlika je pa ta, da so morali imeti pul večje oziroma daljše odbijače. Aha, tole je, se pravi, tale. Ja. Evropski je v bistvu čist sem noter pomaknem, ker to je res ekstremno grdo, sam meni ful dobro. Kaj pa vi mislite, vam je všeč ta malo daljši odbijač ali bolj evropski, krajši odbijač? Napišite v komentarju, vaše mnenje šteje. Znaš kaj v prasku? Pol fora je bila tudi to, kar je res hecen, ne, to so ameriške luči. Okay. In evropske so tako iz celega, ni teh dveh in to je v bistvu to, kar vidiš tukaj, je žaranca. Aha, da jo lahko zamenjaš od odzuna. Lahko jo bi zamenil od odzuna, sam najprej moraš dobiti, ne. Kako je imeti oldtimer? Zdaj si mečkan načel to, da je težko dobiti žaranco pa to, a je? Mislim, ni težko dobiti, greš k nam na avto komerc, kjer imajo
oficialno prodajo Mercedesovih kosov in imajo večino kosov imajo za določen fi na zalogi. Drugač pa pač, sej veš, eBay pa te zadeve. Aj kaj posebenega pri tej mašini, Zeki? Razen tega, da je v bistvu vse mehansko, mehansko. Pa, da so še vedno noter fargazeri, da ni nobenih einšpricov pa teh stvari, ker se danes najbolj kvarijo in da je motor res čist simpel sestavljen, da ga je res enostavno popravljati. A ti sam šraufaš? Ne, ki pa, jaz lahko odšraufam, ne. Se pravi, to je bencinar, ne? Bencinaš, ja. Ok, kaj pa tole, vidimo, to je, vse je original še, ni nič bil šprican, pa mislim, auto je bil pred 10 leti na Mercedesu v Ameriki kompletno obnovljen, ki ga je dal gospod zrihtat. Vse je barvan, zici na novo oblečeni. Cel je bil štrihan? Cel. To so original feltne? Ja. Ampak te niso menta hude, ene so, ki so ful lepše. In ko smo kupovali avto, ko smo ga iskali po Floridi, sem sam prva stvar je bila, kjer je feltne so, kjer je feltne so. Ampak so zdaj pač te ok, ker je mi vredo to, ker so lovili barvo. Avta sem noter, tako da ajde, so me pripričali tudi te. Ja, res sem skromen. Ok, rekel si, zici so bili na novo, usne? Usne, nov. Tole je evidentno original, ki je tako popokan pa to, ampak... Se pravi, avtomatik je, ne? Avtomatik, sicer se ne usedem v avto, ki je treba sabljati. A se zezaš, ali je to tvoje resno ne, versko prepričanje? Versko prepričanje, ampak če pa nujno se bom pa usedel, valjda, ne? Ampak če bi pa zbiral, ne bi kupil avta, če bi imel ročni menjalnik. Ko pa radio? Je to original? Radio je čisto original Becker, samo pa ni pomoči. Ma pa en tak značilen von. Recimo, mene malo spominja na gasilska, ta stare gasilske kombije, jaz sem bil gasilc. Vsi avtomobili imajo ta von, še posebej pojačanje pa, ko v zuni malo dežuje. Ajaj, ja, lage. Faj. Tem, da viš, kaj je fora pa tega, ne? Ker je bil delan pa za Kanado in ima števc v kilometrih, nima mil. Wow. Kar hudo, ne? Znaš pa to? Kva snajdu? Aja, čakaj, rukavice gor. Pa del obvezne opreme, se ni nujno, da je na tački, ne? Ampak, pa še, moraš ti dal zaprobat, pa ne. Kle pa bi pogrešil, a? Malo ročnega menjalnika, ja. Čak, kaj je to? Ja. Greti zica v 1984. Ja, je, ampak kar je pa v bistvu zelo hecen, ta avto je bil delan za Kanado, za kanadsko tržišče, za to ima to, ne. A, kaj je mrzlo? Ja, pač tam mogoče verjetno kakšen del leta bi tudi to rabil, ne. Klima. Air conditioning. Ja, se pravi, zagretje dupeta in zahladitev kepe. Semaš, semaš. Wow. A je skrivnost, koliko to košta? Ne, niti malo. Auto je v bistvu koštal, kaj en malo boljši skuter. Skuter? Ja. Okay. Ampak ga je treba pa pol naložit, sem pripelat, pa ni bil v najboljši formi, še zmeri ni. A pa... ni to, kaj si rekel, da je bil 10 let nazaj čist prenulen, pa to ja, ni... ampak kaj veš, 10 let je ipak 10 let, ne. Okay. Tako da veš, je kakšna stvar, ne, pa je bilo treba narediti servis, pa je treba mu kupiti nove čevle, pa po možnosti vzmetenje, če smo natančni, pa verjetno bo streha tudi, ki jo bomo odprli k karton. Pa tako veš, tako da je pol, ne, te nabira, ne, zdaj, če hočeš me tako kučijo, da sprav njen sužen, je pa to jama brez dna, ne. Okay. Če ga imaš pa tako za hec, ki ga bom imel jaz, pač da se bom vozil, pa da me ne bo motla vsaka stvar, je pa to super avto takole za res hecen dnar. Ne? A to se pravi v kontejner, pa ga pripeljajo. Koliko cajta to traja? 2 meseca. Koliko se voziš z njim? Naredil sem zdajale pa že 500 metrov. Nič pa? Nič. Mislim, 500 metrov. Ne, ampak, ok, se pravi za Poljubljano ali za na morje, Portoroža. Najprej je treba v bistvu tudi vse papirje urediti. Ne? A je to nelegalno zdaj? Ja, precej. Da, na tabelce, ki je tam gor je od enega drugega avtomobila, tako da. Šta češ? Je dobro, sej kle smo ga z avtovleko. Seveda smo ga z avtovleko. Se smo ga z avtovleko sem pripeljali. Kaj pa, sej dol čaka. Marjan, takoj bomo, še malo počak. In kaj pa un, ki je bil v Babica gre na jug? Un je pa, če se ga spomnim, un ga prav dober, mislim, da je bil 1 ali pa 2 številki nazaj od tega. Ne? Ampak to je isti model.
isti model. Ja. Kaj pa vi mislite? A je to najhujši Mercedes vseh časov, ali je kakšen drug? Napišite spodaj v komentarju, ali je kakšen drug oldtimer vam noro hud. Meni recimo je un, kaj DS, Citroen, žaba. De Gaulle, v redu. Kaj tacga, povejte, napišite spodaj. Mogoče pa koga najdemo, pa gremo pa še to pogledat. Kakorkoli že, ne pozabite tega videa. Šerat in pa seveda tudi lajkat, kdor veliko lajka je pač... Lajko. To je to? A ja, kva kaj pripravaš kakšen nov celo večerac, kakšen nov projekt? Pripravljam nov projekt, ja? Gostinski. Gostinski, ja. Povej, kje? Ne, še kje ne. Kje bo otvoritev? Otvoritev jesen. Ok. Ja. Že nam lahko kaj izdaš, namigneš morda? Pizza. Wow! Yeah! Nič več, sem to. To je to. To je to. To je to. Veselimo se jeseni. Dejte se. Dejte se. Kle se lahko subscribe-ate, kle lahko gledate stvar dalje, ker vam je všeč zekir, ali pa avto, ja. Ljubosumen sem. Pa ne, ne bi, sem avto.